Radio Centar. Mali Erik. Mali Erik in šolske potrebščine. Kopija Nova mi je tukaj, dobro dan želim. Ja, zdravo, Erik pri telefonu. Ja. Je to papirnica, Kopija Nova. Ja. Ja, vi prodajate šolske potrebščine. Ja, seveda prodajamo. Jaz sem slišal reklamo, da lahko kar po internetu naročiš vse šolske potrebščine za naslednje leto. Točno tako, lahko. Ja, je Filip Flisar povedal. On je meni ful frajer. No, lepo. Jaz bi si zdaj naročil ta komplet za drugi razred. No, fino, ampak za katero šolo pa? Katero šolo obiskuješ? Ja, osnovno. Kaj pa je vse v tem kompletu šolskih potrebščin? V tem kompletu so delovni zvezki in vse potrebščine, ki jih potrebuješ za drugi razred. A tako? Tako? Ja, jaz bi pomel še torbo Strelo McQueen. Ja, fino, torbico pa lahko tudi zraven izbereš in tudi peresnico in ja, topate, vse kaj potrebuješ, samo z mamico in očijem se moreš dogovoriti. Ja, zvezke pa bi imel od Filip Flizarja. Aha, tudi jih imamo, ja. Super, potem je vse v kompletu, nič več ne rabim. Točno tako, vse dobiš pri nas. Ja. Junija lahko in zdaj maja in junija naročiš, potem lahko greš na morje in avgusta dobiš vse po pošti na dom. Avgusta že? Tako. Je to pa je prehitro. A ne, ne, ti kar uživaj poletje, avgusta pa predno greš šolo, dobiš paket. Ja, ampak če to že dobim avgusta na dom, potem ne vem, kako bo tisti sendvič gledal prvi šolski dan. Ne, sendviča ne bo zraven, brez skrbi. Ja, pa kak ni sendviča, če ste rekli, da je vse? Moral ga boš dati potem avgusta v torbo, ko jo šele dobiš, preden greš v šolo. Ampak jaz sem sendvič vedno v torbi. V šoli nam tak ne dajo več malice. Mali Erik, Radio Center. Čude, da ne bo med počitnicami slučajno panike s šolskimi potrebščinami. Kopija Nova ima enostavno, godno, varno, zanesljivo in hitro naročanje. Naročilnice so že na tvoji šoli, poišči tiste plave od Kopije Nove in je to.